počnem, da izrazim svoje zadovoljstvo, da smo v 4 mesecih nekaj zaključili uspešno to preiskavo tega krvavega umora. Da lahko rečemo dejansko, da prebivalci Čežer in po bližnji okolici lahko mirno spijo od prejšnjega tedna, od petka, ko sta dva osumljena bila prijeta oziroma je bila odzeta prostost. Za začetek bi mogoče malo povzel samo dejanje in na koncu orisal le del aktivnosti, ki so bile izvedene v smislu preiskave tega kaznivega dejanja. Torej, 11.3. v jutranjih urah so občani obvestili operativno-komunikacijski center Bel Koper, da pogrešajo svojega sodelavca na delovnem mestu, da so ga iskali na naslovu bivanja v Čežarih, pri čemer pa so ugotovili, da je stanovanjska hiša odprta, njegovo vozilo pa da se nahaja doma. Pri bežnem pregledu notranjosti stanovanjske hiše so te občani oziroma občan ugotovil, da je hiša razmetana, se pravi, da je očitno bila preiskana, zaradi česar je bil na kraj poslan policist, policijske postaje Koper, z namenom, da potrdi oziroma preveri navedbe prijavitelja. Dejansko istega dne je policist potrdil navedbe prijaviteljev in obvešča OKC, da poleg tega, da je stanovanjska hiša odprta in razmetana, da so v bližnji okolici zaznane krvave sledi, ki nakazujejo, da bi lahko bil kraj kaznivega dejanja. V takšnem obvestilu smo se v preiskavo vključili koprski kriminalisti, ki smo na kraju ponovno potrdili vse te ugotovitve in o tem obveščali okrožnega državnega tožilca in preiskovalno sodnico, ki so se udeležila ogleda. Kmalu po začetku ogleda smo ugotovili, da se v kletnih prostorih, ki so del stanovanjske hiše na naslovu, da se nahaja truplo pogrešenega 57-letnega občana, stanujočega na tem naslovu. Že na podlagi prvih ugotovitev je bilo jasno, da je oseba žrtev kaznivega dejanja, zaradi česar smo dodatno še zaprosili za sodelovanje v centra Inštituta za sodno medicino, ki nam je tekom ogleda kraja kaznivega dejanja nudil strokovno pomoč. V samo preiskavo so nekladno vključili tudi delovna skupina kriminalistov generalne policijske uprave, da je skupina, ki se ukvarja z preiskavo najhujših krvnih deliktov. Po opravljenem ogledu, ko je bilo jasno, da gre za sum storitve kaznivega dejanja umora, so se začele vse druge potrebne aktivnosti, predvsem v smislu ugotavljanja zadnjih dni življenja pokojnika in normalno vse v smislu čimprejšnje izsleditve storilcev tega kaznivega dejanja. Z ogledom kraja kaznivega dejanja je bilo nesporno ugotovljeno, da sta bila storilca najmanj dva, da sta po storitvi samega umora preiskala vse prostore stanovanjske hiše, da sta preiskala tudi osebni avtomobil pokojnega, zaradi česar je skledel logičen sklep, da je bilo dejanje storjeno iz koristoljubja. V naslednjih dneh, tednih in mesecih po samem kaznivem dejanju se je nadaljevalo z obširnim zbiranjem obvestil, občanov in pa drugih oseb, ki bi lahko dali kakršnekoli podatke, ki bi se nanašale, se pravi, na zadnje dni dogajanja okrog pokojnika in pa na podatke o morebitnih storilcih tega kaznivega dejanja in pa njihovem motivu. V preiskavi je bilo opravljenih razgovorov preko 700. Z nekaterimi osebami tudi večkrat. Pri tem pa je bil pridobljen ključni podatek za samo kriminalistično preiskavo, in sicer, da so občani v dneh pred umorom in pa tudi v kritičnem času same storitve kaznivega dejanja umora zaznali v neposredni bližini stanovanjske hiše parkiran osebni avtomobil z
znane znamke z koprskimi registrskimi številkami, v katerem sta bile dve moški osebi. Pridobljen je bil izpis vseh tovrstnih vozil v Republiki Sloveniji in upravljeni so bili razgovori z vsemi lastniki tovrstnih vozil, predvsem v smislu ugotavljanja njihovega zadrževanja v kritičnem času, se pravi v času storitve kaznivega dejanja. Pri tem pa je bilo ugotovljeno, da noben od teh lastnikov oziroma uporabnikov tovrstnih vozil ne pride poštev, razen pri eni osebi, to je pri 61-letnemu Izolanu, kateri ni imel alibija za kritični dan in kateri tudi v postopkih s policijo ni želel sodelovati v smislu potrditve, kdo je kritičnega dne vozila upravljal in kje se je sam nahajal v kritičnem času.